Tokrat bomo z eno najbolj prepoznavnih motociklističnih znamk zavrteli čas za stoletje nazaj. Za začetek bomo šli tja, kjer se je vse skupaj začelo, potem pa nazaj v Slovenijo, v lov za iskanjem najstarejšega BMW-vega motocikla. Preverili pa bomo, kateri asistenčni sistemi najbolj pomagajo ali otežujejo vožnjo starejšim voznicam in voznikom. Pozdravljeni v Avtomobilnosti. S projektom osvežitvenih voženj zavarovalnice Triglav, ki je namenjen starejšim voznicam in voznikom, smo se v Avtomobilnosti srečali že večkrat. Projekt je naravnan tudi raziskovalno in samoučeče. V vsaki vožnji spoznamo nekaj novega se naučimo in to prenesemo v nove vožnje. In samo vprašanje časa je bilo, kdaj se bomo lotili asistenčnih sistemov. Ti postajajo vse bolj med seboj povezani in kompleksni. Kar pa pomeni tudi, da s časom postajajo zanesljivi in da uporabniku pripomorejo, ne glede na starost in na sposobnost oziroma na vozne karakteristike voznika. No, v avtomobilski industriji je že zelo dolgo časa znano, da vsi tisti asistenčni sistemi, ki delujejo tako, da jih mora voznik med vožnjo sam vključiti ali izključiti, ostajajo praviloma nevključeni. Največje delo v varnostnem smislu zagotovo opravijo tisti sistemi, ki delujejo ves čas, ne glede na to, kaj mi počnemo. Recimo ABS, ESC, Lane Assist, mrtvi koti in še kar nekaj takih sistemov je. No in tokrat nas bodo zanimali tisti sistemi, ki od voznika oziroma od uporabnika zahtevajo nekaj angažiranosti. In koliko preglavic povzročajo tistim, ki so recimo izpit delali na stari zastavi, fičku. Takrat, ko so bili asistenčni sistemi čisto drugačni, ker jih ni bilo. Poglejmo. Sem eno predavanje, po mojem malo več kot 20 let, na fotokini v Kelnu poslušala, ko se je začela digitalna fotografija. Ne? In je ena pač predavateljica iz Kodaka takole dala film, pa je rekla use film and watching what is happening on digital. Tako občutek sem danes dobila. Ne? Bomo uporabljali, ampak še vedno noga nad zavoro. Kodakovi filmi so danes samo še nostalgija in morda bodo res nekoč tudi današnji manualni avtomobili primerni samo še za hobije. Ampak na vso moč smo prepričani, da bo tranzicija iz analogne v digitalno vožnjo trajala bistveno več časa, kot je trajal prehod v digitalno fotografijo. Res, samodejna vožnja je še zelo oddaljena. In to se je pokazalo že tudi na našem tokratnem druženju z gledalci. Prometne znake nabere iz navigacije, potem tudi na zaznajih na cest, ne, da bi sam te informacije našnimo. In je to treba pol gledati, ne, treba prvi prometni znak videti na cest, pol je treba nastaviti tempomat in pol pozornost preusmeraš na to, ko prestavljaš kakor na promet. Torej, ko ne delajo, so asistence lahko kontraproduktivne. Tudi tehnika ni 100% oziroma. Koliko procentna pa je po vaše? Moje pa 90, 95 pa je. Ah, ne, to pa malo veliko, ali? Ja, je. Ja, je, samo moraš biti pozoren. Ne? Moraš biti pozoren, to je tisto, kar je bistveno. A je avto videl, zaznal, dojel, pravilno razumel, pa tudi treba je poznati ozka grla asistenc. Treba je natančno vedeti, katere cestne manevre avtomobili sploh znajo izvesti in katerih ne. Krožišča. Krožišča. Moš pa gledati na levo stran, če kdo pride. Potem moš dati smernika za avto. Pa kako? Zakaj moramo to sami delati? Se pravi, da so avto že pametni. Ja, so pametni, sem niso še dovolj pametni. Ja, niso še. Ko smo ravno pri krožiščih, krožišča so ena glavnih tegob, ki pestijo starejše voznike. In to se je pokazalo tudi na osvežitvenih vožnjah zavarovalnice Triglav, ki smo jih z našo kamero spremljali pred letom dni.
Te osvežitvene vožnje so bile tudi glavni razlog, da smo na tokratno druženje povabili zgolj seniorje. S tem smo sicer sprožili nekaj negodovanja, pa tudi starejši so povedali, da bi takšno delavnico morali obiskati tudi mlajši, pa vseeno za to odločitvijo stoji pomemben razlog. Asistenčne sisteme starejši človek bolj pogreša, ker vse počasnejš deluje. Ne? Mlajši ima tudi širši kot gledanja, ne? Več stvari lahko naenkrat vidi dogajanje, ne? Breku na cesto in na obcestno dogajanje. Ne? Pri starejših je pa to malo bolj zoženo. No? Poglejmo torej, na kakšen način oziroma s katerimi funkcijami asistenčni sistemi že zmorejo starejši mlajšati vožnjo. Najpogosteje imamo težave z tem, da je preveč znakov, še posebej za hitrost. Da pozabimo, ker je 60, 50, 30 in tako naprej, in se to ves čas spreminja in med vožnjo toliko drugih stvari spremljaš, da pozabiš, ali je zdaj že 60 ali je še 50 ali je 30 ali koliko je, a ne? V tem pogledu je ideal prediktivni aktivni tempomat. Ko je 50, pele 50, ko je 90, pospeši, pa nazaj na avtocest, kar je 80, ali pol zabremza. Gre lepo po teh predpisih, ja. Avtomatsko da razbere prometni znak in sem se pripeljala od avtoceste do Vrhnike po stari cesti, brez da sem pritisnila na plin ali pa na bremzo, pa še volan sem vmes lahko spuščala. Ampak tudi, če tempomat ni prediktiven in pozna omejitve, lahko tudi že kot klasičen tempomat precej pomaga k bolj enakomerni vožnji. Sem vam že na začetku vožnje povedal, da je bilo prav zanimivo, ki ste zelo, zelo nihali z gasom, ne, na začetku. Jaz mislim, da sem se potem umirila, ker se je avto umiril. Ja, ste tempomat vklopili, ne? Seveda. Ja, in sem videla tudi, kako je umirjena vožnja. Tam, kjer je 50, nastavim 50 in pač upam, da se bom tudi temu izognila kakšnim prekrškom pa plačilom. Točno to je. Jaz tudi zaradi tega vedno to uporabljam. Pomaga že tudi enostaven indikator, ki ga imamo v teh modernih avtih. Vklop aktivnega tempomata pa še posebej učinkovito olajša tisto tegobo starejših, ki je povezana s pomankanjem občutka za varnostno razdaljo. Varnostna razdalja je bila idealna. Jaz nimam toliko idealne, mislim, včasih imam, čas pa tudi ne. Tajma pa zmeri. Druga stvar, ki je nedvomno se pokazala v osvežitvenih vožnjah, je, da naša vožnja ni več po središču ceste voznega pasu, ampak da gremo malo levo proti sredinskemu voznemu pasu, pa zavijamo malo proti robniku. Tako, nas mal nos sem pa tja. Jaz sem potem namenoma malo, sva se zmenila z gospodom, ki me je spremljal, da zavijem malo na desno in je takoj volan za štekov, za bremzov. Ja, ja, me je opomenil. Ob minimalni nepozornosti v kabini vozilo nekako hoče že kar po svoje. In eksaktnejši je volan, prej je smer izgubljena. Že sam pogled, vid se počasi spreminja. Ne? In miganje glave, ono drugo, tretje, že lahko povzroči neko motnjo. Se pravi, je to, da imaš v bistvu, da avtomobil ve, kje je sredina ceste in te tam drži, je to zelo dobrodošlo. Seveda, ja, absolutno je dobrodošlo, ja. Ker ste se v tej tardeči kugi pelali, ki je avto samodejno zavrl. Sem zakričala. Ja, strašilo sem se, nisem bila pripravljena, da bo to tako. No, vse je lepo, da se bojite za mojo varnost, ne? Zgodbo smo namenoma začeli malce bolj negativno. Saj so se tudi same vožnje vsaki začenile stresno, zaključili pa so se srečnim koncem. Začetka je bilo kar dosti hado. Tukaj sem navajena na navaden avto, že star avto voziti, to je pa vse avtomatsko bilo preveč in je torej treba skozi merkati na tempomat, na kilometre, na vse. Kaj pa takrat, ki je en avto, kar je silo malo? Ja, v bistvu sem zaupala. To je bilo že pred konc vožnje in sem v tem času že v bistvu prišla do tega, da sem zaupala. Ne? Seveda, z desno nogo nad zavoro, pa to sem pa itak imela ves čas. Ne?
Žal je tudi tokrat na sporedu tisti vse prisotni, ampak. Rabo bi čas. Mal več krogov bi mogli narediti, recimo, če bi hotel to pol koristiti pravil. Koristiti vaš čas v bistvu. Ja. Na tej vožnji smo ugotovila, da so že kar zelo pametni. Sam jaz nisem še dovolj pametna, da bi to vse bi mogla kar narediti kar nekaj kilometrov, da bi se naučila na ta sistem. Ne zaupam, da se bo ostal ta prav cajt. Čeprav vam je to parka dokazal? Ja, je dokazal, ja. Sam jaz nisem še čez sigurna, a to je ali ni. Torej, da so osvežitene vožnje z inštruktorjem izjemno koristne, je že povsem očitno. Očitno pa je tudi to, da bomo osvežitene vožnje morali razširiti celo na izkušnjo vožnje z modernim avtomobilom. Da bi to zagotovo preneslo pozitivne učinke, kažejo že tudi današnji zavarovalniški rezultati. Mi smo že leta 2019 prepoznali na podlagi naših analiz, da so vozila, ki so opremljena z določenimi varnostno-asistenčnimi sistemi, manj tvegana v prometu od vozil, ki nimajo tovrstnih sistemov. In zato smo takrat podelili 15-odstotni popust, ki smo ga pa zdaj pri ponovni valorizaciji ustreznosti tega popusta dvigani na 20%, ker se dejansko odraža to kot tak zmanjšan rizik. Izraža se na dveh sklopih. Eno je manj nastalih nesreč s tovrstnimi vozili, drugo je pa tudi, da ko prije do poškodb, so te poškodbe manjše, ker vozilo tudi, če ne uspe v popolnosti preprečati nesreče, jo vsaj nekoliko zmanjša, govorimo zdaj vizavi tretji osebi, če govorimo o odgovornosti na zavarovanju. A veste, da bi lahko imeli v Sloveniji prometno varnost že celo na višjem nivoju, če bi svoje delo bolj vestno opravljali prodajalci avtomobilov? Na druženju ste nam predstavili nekaj njihovih šokantnih grehov. Kar smo danes preizkušali z našimi voznicami in vozniki v zrelih letih, je pravzaprav na nek način avtomobilska klinika. Vsi proizvajalci avtomobilov, ko uvajajo neko novost, še posebej, če je ta taka, da zahteva sodelovanje voznikov, naredijo posebne klinike z izbranimi kupci, da to novost tudi preizkusijo. V take klinike avtomobilske tovarne vse pogosteje vključujejo tudi starejše voznice in voznike, kar ni presenečenje, saj postajamo dolgoživa družba, starejši pa vedno bolj zanimivi kupci. Zanimivo pa je, da avtomobilov, ki bi se oglaševali kot avtomobili primerni za starostnike, praktično ni, čeprav bi bila to zelo koristna informacija. Nedavno sem na avtomobilskem salonu v Münchnu govoril z zelo pomembnim avtomobilskim marketinškim strategom in sem ga vprašal prav to. Zakaj njihov avto, ki je več kot primeren, tako po velikosti, kot je odpiran vrat, asistenčnih sistemih in vsem, kar sodi v paket, ki je primeren za voznice in voznike v zrelih letih, zakaj ga ne oglašujejo kot takega? Odgovor je bil popolnoma kratek. Zato, ker starost ni privlačna, ni seksi, je zgolj dejstvo. Oglasi pa morajo biti seksi, če hočemo prodati kakšen avto. Staranje je zagotovo dejstvo, ampak dejstvo je tudi to, da je starejših voznikov na cesti vsako leto več in vsako leto jih bo še več. Torej smo prav v tržno, gospodarskem smislu vsak dan bolj seksi. Bavarci znajo. Dokaz za to pa seveda ni zgolj tale motocikl. Čeprav daleč od resnice ne bi bili. Če samo pogledamo konstrukcijo tega motocikla, nekatere detajle in pa predvsem dejstvo, da so se zgledovali po zgodovinskih modelih, ter na vse zadnje pogledamo tudi ta napis tu zgoraj, potem je povedano vse. Ampak, da bo pravici in predvsem zgodovini zadoščeno, se za začetek vseeno vrnimo malce nazaj. Ali drugače povedano, zgodovinsko kolo bomo zavrteli točno 100 let nazaj. BMW started as a company producing airplane engines
and after World War I in Germany, it was not allowed to produce airplanes in Germany anymore, so there was no need for airplane engines, and BMW had to find new business fields. They tried to transfer these engines into boats and trucks, but it didn't work so well. So they decided to develop a small engine for motorcycles, which was a 500cc boxer engine. After they developed this small boxer engine, the name was M2B15, they started selling this engine to other motorcycle companies in Germany. At that time, the biggest company was Victoria. They used this engine for their own motorcycle. What is funny from the BMW point of view is that they put the boxer engine in the, for us, wrong direction. After selling motorcycle engines to other companies, BMW started to develop their own motorcycle, which is the R32. And the first step from the BMW point of view is that you put the boxer engine in the right position. The right position for BMW motorcycles for the boxer engine is like this. And then you could combine this directly with the gearbox. No transmission in between, and then you have a shaft drive to the rear wheel. Zanimivo je, da so se pri BMW že na začetku svoje motociklistične ere odločili za drugačen pogonski agregat, ki pa ga ohranjajo še danes. They started the motorcycle business with this engine. It's called the M2B15. Started in 1920. And it's the boxer engine, which is famous at BMW motorcycles. You have a very good cooling, you have a very low center of gravity, and you can access all the parts for maintenance very easy. This is the concept BMW have chosen in 1920, and this concept still works today, more than 100 years later. Here we have the one of the latest boxer generation, the 1250cc version, with all the technology you have today. BMW-evi motocikli so del obvezne opreme marsikatere policijske postaje. In to ne samo nemške, saj bavarske motocikle vozijo pravzaprav po vsem svetu. In to že vrsto let. BMW started selling motorcycles to authorities like police, like military, postal service, and so on, before World War II, in the early years. In the 60s, 1960s, the motorcycle market was really not existing anymore, and the police or authority business was something which saved motorcycle business of BMW. Tudi v Sloveniji se najde precej starih motociklov. Izstopa pa gospod Matjaž Lesjak, ki se lahko pohvali za res lepo zbirko. Koliko motociklov ste največ imeli in koliko jih imate trenutno? 30 motociklov. Imel sem že tudi več. Moram reči, da sem tiste, ki so praktično bili samo za številko odprodal, pa sem potem kupil, rečemo, enega boljšega, obnavljal in tako dalje. Potem pa sem videl, da je ne samo ljubezen, mora biti tudi neki ekonomske računice v zadevah. In moram reči, da je dobrih 10-12 let nazaj kupil svojega prvega resnega BMW-ja. Ja, moj najstarejši motocikl je tale, BMW R63. In je iz leta 1928. Če se računica izide, je tale motor star približno 95 let. Ja, jaz sem ga pred dobrim 10 leti kupil od mojega dobrega prijatelja Hansa v Nemčiji. Hans pa ga je kupil v Grči. Naposled se je zvedlo, da je to motor od Hansovega soseda, ki je bil prodan 52. leta Grku, ki je v njihovi ulici imel gostilno. Nam lahko zaupate, je tale čudovit BMW R63 na prodaj oziroma koliko bi moral kupec ponuditi, da bi vam ga speljal? Moram reči, da bi s temlem mogoče pa jaz užival na svojo jesen življenja in ga bom pustil doma.
Zdaj pa se iz zanimive zgodovine vrnemo še malo v sedanjost. Samo Trpin je v Sloveniji zadolžen za motocikle znamke BMW. Krati kot inštruktor do obisti pozna tehniko, vozne zmogljivosti in razkošje BMW-evih motociklov. Danes nudimo ABS, ki je popolnjen do potankosti. Sama teža se je zmanjšala za več kot 11 kg. Omogočamo tudi asistenčne sisteme, kot so aktivni radarski tempomat, sistem proti spodrsavanju kolesa. Spreminjamo samo način delovanja celotne elektronike z pritiskom na en gumb, odzivnost plina, delovanje ABS-a, delovanje sistema proti spodrsavanju, tako da tehnika je šla močno, močno naprej. Za konec se seveda ne moramo izogniti vprašanju, kakšna je električna prihodnost pri motociklih znamke BMW. Imamo že električni skuter, ki je predvsem mišljen na urbano mobilnost. Predstavili smo pravkar nek popolnoma nov oziroma ustvarjamo nov segment mini električnega urbanega skuterja, motorja, križanca, ki cilja predvsem na mlade generacije. Kaj bo prinesla prihodnost, ali je elektrika prava za naš Slovence, bo pokazal čas. A glede na to, da je bil prispevek posvečen zgodovini in ne prihodnosti, bomo na tem mestu zaključili. Dodamo lahko le še to, da težko verjamemo, da bo prihodnih 100 let tako zanimivih, kot je bilo teh, ki smo vam jih tokrat predstavili. Pa če tudi bodo leta, ki prihajajo električna oziroma kakršnakoli že. Še nedavno so se velike baterije v tovornjakih zdele popolnoma zgrešen koncept. Za tovornjake, avtobuse, gradbeno mehanizacijo je primeren vodik, smo govorili. In vse tako ostaja, ampak... No, Mercedes je vsem tem času razvijal električno gnane, tako baterijske kot vodikove sisteme v tovornem programu. In tokrat so e-Actors testirali na Finskem v zimskih razmerah in razvojniki so iskali vzdržljivost. Ali bo takšen tovornjak lahko prevozil, podobno kot dizelski, 1,2 milijona kilometrov v 10 letih. To je novi obraz Mercedesovih tovornjakov, novi Actros. In seveda, vse to je polno, zato ker gre za električni tovornjak. In pri Mercedes Trucks pravi, da gre za game changerja. Trditev, da gre za povsem novo zgodbo, pa se nanaša na povsem nove baterije. Baterije, ki bodo spremenile tudi električna osebna vozila. Cell technology is lithium iron phosphate, or short LFP. And the game changer of this is the cell chemistry is much more robust. So you can fully charge the battery and it doesn't age because of that. It's very long lasting. So after 1.2 million kilometers and 10 years of operation, it is presumed to be in a very excellent condition then. Slabost današnjih baterij ni samo v tem, da so ključne sestavine redke kovine, nikel, mangan in kobalt, ampak tudi, da je z njimi treba ravnati previdno. With the NMC technology, you want to leave on the top and on the lower area some free space to avoid aging. For the LFP, it's actually good to fully charge it and not to only charge to 80% to save the battery. V e-Actros 600 so vgradili 3 pakete baterij, skupne bruto kapacitete 621 kWh. Poleg tega, da liti železofosfatne baterije lahko do konca napolnimo, pa je njihova prednost tudi v tem, da jih lahko redno polnimo hitro. In to ne samo recimo s 350 kW, kar velja pri avtomobilih za super hitro, tovornjak polnimo mega hitro. In the passenger cars you want to have a little bit more performance, so the top performing cars still go with NMC currently, and the robustness, of course, you know, if with a car it's about maybe 300,000 kilometers, this needs to last 1.2 million kilometers at least. That's how we develop our diesel trucks, and this truck has to go through the same testing, through the same procedures like a diesel truck. Mercedesova baterije so plod razvoja kitajskega baterijskega giganta CATL. To je točno tisto podjetje, ki nam je pred mesecem dni v Minhnu pokazalo LFP baterijo za osebni avto, ki zmore v manj kot 10 minutah povrniti za 400 km dosega.
In ker to lahko počnemo redno, pa bo baterija še vedno zdržala, to zdaj res pomeni neko novo dimenzijo elektromobilnosti, ker nam to omogoča, da bomo lahko tudi v električni dobi šli na današnji bencinski servis in se oskrbeli z energijo. Seveda, megavatne polnilnice so šele prihodnost. We are working together in a joint venture with our competitors, in this case Volvo and Traton. We invested 177 million each, which for a total 500 million. Plan is to build 1700 charge points by 2027. Zgradili bodo torej 1700 megavatnih polnilnic, ampak počasno tovornjaško polnjenje je seveda še vedno hitro avtomobilsko polnjenje, a poanta je predvsem v ceni elektrike. So 5 years the customer in France drives 120,000 kilometers and actually our French customer with the prices that we just got from the crowd will save 37,000 euros over 5 years of lifetime. The data that we have here for Germany will save approximately 89,000 or 90,000 euros over 5 years. Cena elektrike je tako v industrijskih kot v zasebnih primerih neposredno povezana z razpoložljivostjo elektrike v omrežju. In prav to dejstvo že zdaj ob začetku električnega tovornega prometa odpira pot tudi tehnologiji, ki omogoča ne samo 500, ampak 1000 kilometrske dosege tovornjakov. When the wind is blowing and you're producing a lot of electricity, sometimes you get to the point that it doesn't cost anything. And of course, I think this is also a point for hydrogen, because that electricity could actually be used to produce hydrogen. I mean, you cannot store electricity unless you put it in a battery, but that's not really feasible. And that's why I believe you can use the electricity to also make hydrogen. It's not a very efficient thing because you lose kind of efficiency in the steps, but if you anyway have excess electricity, why not make hydrogen? That's a molecule and you can save the energy in that molecule and then you could potentially fuel a truck with hydrogen. Kako močan vpliv bodo imele liti železofosfatne baterije na elektromobilnost tudi v osebnem prometu, to pa smo prihranili za zgodbo na MMC-ju. Poskenirajte kodo in poglejte. Danes smo v oddaji združili na eni strani starost in izkušnje, na drugi strani pa novosti in prihodnost, tako na dveh kot na štirih kolesih. No, ampak naj na koncu spomnimo še na enega najpomembnejših asistenčnih sistemov takrat, ko moramo ugotoviti, ali smo še dovolj varni za promet. Sami pogosto nismo najbolj objektivni pri tem. Zato je asistenčni sistem v tem primeru naši otroci, svojci, prijatelji. Žene si pozabil? Ne, nisem pozabil na žene, ampak kot zanimivost naj poveva, da na tokratno oddajo je bilo največ naših voznic in voznikov povabljenih prav strani svojih otrok. No, ne vem pa, če žena. Kmalu bomo spet ponovili kakšno akcijo in se veselimo druženja z vami. Vmes pa, se veste, vsak teden ob isti uri na istem mestu, na istem programu. In pa seveda klikajte na Zavihak avtomobilnost na rtvslo.si in pa na naša družbena omrežja. Srečno!